samo podaljšaš, ampak tudi tukaj mora biti. Da bo učusil, da ga ne bo potegnil ven. Ni tega, da ga malo učusiš. Zdaj bomo pa lahko limati. Tonča. Zdaj, tle je pripravljen, ne? Lahko javiš, kaj bo enkrat žica napeta. Tovar na podestu lahko počas dviguješ do svojih cahnov. Leh malo se vstal. Zadnja čula je bila malo višja. Zdaj je to renih 20 cm nad podestom. Možno, da jo zdaj še drži. A so vsem kabli? Ja, sam so se obrnili okrog teh trakov. Zdaj bi jaz počakal, da se ne rema. To se je pa vse. Ono še ne hrani. Še ni.
Ne, mora biti odzad, je prav, ja. Je vse v redu. Samo važen del ne zapne. Ja, v redu je. Ni važno. V redu je. Ja, zadnji del je važno. Jaz sem moral zadnji del, je zdaj tako. Zdaj je pod vsem. Vredo. A ja, kaj je obrnil, ne? Ne, jaz sem rekel, da je bil, sem nisem rekel, da je bil. Ja, ja. Bojan, jaz lahko obzvežem. No, jaz bom pa tukaj gledal takole. Sem naslonil lepo. Ja, ne. Jo, ne. Muča so tebi, kaj? Ne, ne, ne. Lahko začnete. Zdaj se pomaknemo, prosim. Pričenjamo z švemanjem za obožitev. 3, 2, 1. Ja, gori na dveh delih. Na dveh delih, glej, tu gori bomba, tu gori pa drugi del. To je pa prav. Lahko zgori. Pa da je, če je dveh delih, da je dvojen zadnji del. Slišal sem rekel, da je bila krasna deflagracija, ker je to bila detonacija. Samo zdaj, ki ste rekli, da je bo, a to ste z tako kot se njeli, da nekaj ni vredo. Detonacija sam bo rekel, da je bo počakal. A ho? Ja, no. Ne, ker še je obračala. Štisti, dajmo. Eksplozive treba pobrati, dajmo. Na delo. Na drug pa dvig. Vredi. Ja, pa na srednjo rišče. Ja, to je to.
Oh,